Oborožen napadalec je v Rio de Janeiro v torek ranil dve osebi, nato pa vstopil na avtobus, kjer je zajel 16 talcev. Storilec je žrtve zadrževal kar 3 ure, preden se je po dolgotrajnih pogajanjih predal brazilski policiji. Do dogodka je prišlo na avtobusni postaji, ki jo na dan obišče okoli 38 tisoč potnikov. Ugrabitve je konec, incidenta je konec. Storilec je bil aretiran, vsi talci so na prostosti. Storilec je huje poškodoval 34-letnega moškega, ki je bil zaradi strelnih ran v predelu prsi in trebuha v zelo resnem stanju prepeljan v bolnišnico, druga oseba pa je utrpela lažje poškodbe. Na avtobusu, na katerega je napadalec nato vstopil, se je poleg starostnikov nahajalo tudi nekaj otrok, vendar pa oblasti zagotavljajo, da talci niso bili ranjeni. Vsi talci se počutijo dobro. Naši zdravniki so ocenili njihovo stanje. Vse smo pregledali v reševalnih vozilih, da bi ugotovili, ali so bili ranjeni. Z nobenim ni nič narobe. Policija je v času dogodka avtobusno postajo evakuirala, pogajen storilcem pa so se nato lotili pripadniki posebne policijske enote. Čeprav identitete storilca po njegovi aretaciji niso razkrili, so predstavniki policije povedali, da je bil napadalec predvidoma povezan z eno od kriminalnih tolp in da je z avtobusom najverjetneje skušal pobegniti iz mesta. Vsi preživljamo težke čase in težke situacije, vendar to ni razlog, da ugrabiš avtobus in streljaš na ljudi, ki nimajo nobene zveze s tvojim življenjem. Zmoti življenja več tisoč ljudi. Poglejte, koliko je tu ljudi, ki želijo priti na cilj, a tega ne morajo storiti. V Rio de Janeiro se je v preteklih letih sicer zvrstilo že več podrobnih incidentov, saj gre za območje, ki ga poleg revščine pesti visoka stopnja kriminala. Še posebej v okolici favel je namreč aktivnih veliko tolp in skupin, ki se ukvarjajo s preprodajo prepovedanih substanc.